Za blog sem tokrat pisal o taktikah, ki vam bodo zagotovo povečale število vaših kupcev. Prva taktika, ki jo tudi sam uporabljam v praksi, je brezplačna majica vašega podjetja. Pri Kuže blagovni znamki smo ustvarili majico po vzoru Huda skrbnica in jo razdelili znanim osebam. Odziv je bil fenomenalen. Dosegli smo veliko število ljubiteljev psov po vsej Sloveniji. Potem naslednja taktika, ki je zelo zanimiva, je pozdravni email. Premalo podjetij pozdravi svoje uporabnike, ko se naročijo na določen izdelek ali storitev. Uporabite odštevalnik, countdown. Omogočite brezplačni preizkus vaših izdelkov ali storitev. V tujini temu pravijo free trial. Primer tega je Netflix. Netflix omogoča 30-dnevni brezplačni preizkus. Naredite dobro raziskavo ključnih besed. To je koristno tako za optimizacijo, kot tudi za vaše, na primer, pisanje člankov. Tukaj vam priporočam, da uporabite orodje SEMrush. Naredite dober predstavitveni video. Na mojem blogu sem pokazal, kako naj izgleda dober predstavitveni video. Primer tega je Dollar Shave Club. Uporabite Progress Bar. Tisti, ki ne veste, kaj Progress Bar je, pove vam, koliko procentov uporabnikov še čaka, da bodo dokončali, na primer, nek nakup ali registracijo. Progress Bar je zelo dobro znanstveno podprto orodje, ki vam omogoča, da bodo uporabniki hitreje in z večjo vnemo dokončali določeno zadevo. Naslednja taktika, imejte zgodbo za produktom. Zgodbe prodajo. Naprimer, hotburger, ki ga tudi sam večkrat jem, ima zgodbo. To sta naredila dva študenta, ki sta prvo želela dobiti neko službo, potem pa sta razvila dober koncept in dober recept. Imejte responsive design. Pomembno je, da je, na primer, vaša spletna stran optimizirana za vse naprave. Napišite elektronsko knjigo, ki jo ponujite brezplačno. Tudi na mojem blogu imate brezplačno elektronsko knjigo, ki mi omogoča, da zbiram emaile. To uporablja premalo podjetje. Naj vas priporočajo prijateljem. Refer a friend program. Na spletni strani oziroma na mojem blogu sem napisal točno, kateri programi vam to omogočajo. Bodite big brother do vaših uporabnikov. Kaj to pomeni? Da dejansko vidite, kaj uporabniki gledajo, iščejo, kako uporabljajo vašo spletno stran. Tukaj imate dva zanimiva orodja, Crazy Egg, User Testing. In tudi druga orodja, ki se napisa na mojem blogu. Premalo podjetij uporablja infografike. Če gledate moj blog, ima vsaka objava svojo infografiko. Infografije, koliko rodite sami, sem tudi na blogu napisal, kateri programi vam pomagajo, ali pa z drugim podjetjem. Več taktik in več tehnik, ki vam bodo pomagale povečati število vaših strank, pa seveda najdete na mojem blogu žanekrep.si. Hvala za vašo pozornost.